V petek 4. oktobra je pri medgeneracijskem centru Prebold potekala krajša slovesnost ob odprtju prenovljene ceste skozi Dolenjo vas. Zbrane je uvodoma pozdravil župan magister Marko Repnik in povedal, da je bila cesta pred prenovo v slabem stanju, je pa omenjen cestni odsek tudi zelo obremenjen. Po njegovih besedah s tem niso zaključili z investicijami, saj jih ta del občine čaka še v prihodnje. Nadeja se, da bi na sredino krožišča postavili Šeško situlo, ki jo je Žiga Hriberšek prav tako uvrstil na veliko zidno poslikavo na stavbi medgeneracijskega centra. S tem dogodkom so prav tako na svečan način prevzeli omenjeno fresko. Kot je povedal avtor, je poslikava kronološko izdelana in se prične s Šeško situlo ter nadaljuje z družbeno-gospodarskim razvojem Prebolda skozi čas. S temi velikimi poslikavami je lokalna skupnost prepoznana širom po Sloveniji. Krajankam in krajanom se je za potrpežljivost v času obnove zahvalil tudi predsednik krajevnega odbora Dolenja vas Kristjan Arh, kakor tudi lokalni skupnosti in občinskemu svetu, ki so se odločili za izvedbo te potrebne investicije. Za obnovo cestnega odseka v dolžini 350 metrov so iz občinske blagajne namenili 90 tisoč evrov. Ob tem je bil obnovljen vodovod in drugi komunalni vodi, kakor tudi pločnik in urejeno odvodnjavanje. Na novo pa so označeni vozni pasovi in prehodi za pešce. Po prerezu otvoritvenega traku je novo pridobitev blagoslovil domači župnik Srečko Hren. Sledilo je druženje občank in občanov, za dobro vzdušje pa je poskrbel Drago Jambrek.